Moje stanovanje. Ko kuhanje postane nepozabna izkušnja. Opa, malo smo namočali. Smeh, zabava in zapleti v kuhinji. Nora, nenavadna presenečenja. In večeri polni kuharskih užitkov. Pet znanih Slovencev, pet večeri in le ena kuharska zvezda tedna. Riba na oko. Te stvari se res dogajajo takrat. Vsak dan od ponedeljka do petka ob 20. na TV3.